Govoriti o anoreksiji in kako jo prepoznati, je zagotovo nekaj, kar zanima večino svojcev, prijateljev, sošolcev, učiteljev. Je pa težko opredeliti, gledati samo zunanje spremembe, pokazatelje v smislu širokih oblek pri tistih, ki so pretirano shujšale in imajo anoreksijo, visečih kril, dolgih rokav. Mislim, da je to popolnoma zgrešen. Naš otrok, mladostnik se lahko iz tisoč in enega razloga zelo spremeni, ki prije v drugo družbo, med druge vrstnike, vid lep film oddajo, muziko in pač spremeni način svojega oblačenja. Tist, na kar moramo biti kot laiki absolutno pozorni, so nenadne, se pravi akutne spremembe raznih zelo ustaljenih vedenjskih vzorcev v smislu prehranjevalnih, spalnih navad pa socialne mreže. To so te absolutno ključne stvari, na katere moramo biti pozorni in pomenijo, da nekdo, ki je bil sicer zelo družaben, veliko prijateljev je imel, rad je ven hodil, se družil, kar naenkrat ostaja doma, ne želi več ven, slišimo, kako ga kličejo prijatelji, pa se izmišljuje razne vzroke, zakaj ne more z njimi. Čez dan veliko poležava oziroma je v sobi tih, umaknjen, spremeni prehranjevalne navade, da ni lačen ali pa kar naenkrat druge stvari je, zelo spremeni jedilnik, ki je bil prej pester, potem se pa začne zužvati. Zelo se lahko tudi začne ukvarjati samo kuharijo, jedilniki drugih članov družine ali pa sorodnikov in seveda spalne navade. V smislu, da je mladostnik otrok prej zelo normalno, zvečer šel spat, zjutraj vstal, zdaj pa kar naenkrat čez dan poležava, je utrujen, po noč vidimo, da ne more spat ali pa da slabo spi, da vstaja. Jaz bi rada poudarila, da te spremembe niso značilne samo za motnje hranjenja in za osebo, ki ima anoreksijo, ampak so lahko značilne za vrsto težav, ki se pojavijo v obdobju adolescence. Lahko je v zadju odvisnost, lahko je v zadju zelo pogosto depresija, ki je tudi pogosto vezana na anoreksijo. Tako da v prvem hipu najbrž niti ni ključno, kaj je narobe z našim otrokom, ampak sploh, da ugotovimo, da nekaj ne štima.